Lep pozdrav na tej prečudoviti ploščadi. Imamo beli proti črnim 5 na 5 igramo. V beli ekipi trenutno Jan Kusel, Matic Kusel, Benjamin Benc, Marko Sarič in Žiga Vene, medtem ko so na drugi strani v modri opravi na klopi trenutno Blaž Pirc, potem pa imamo Anže Pavlič, Ambrož Janc, njegov brat Metod Janc, Andrej Špiler in pa Timotej Bedenik. Medtem je že Pulj pristal v igrišče, Pavle pobira in gremo. In kar z prve dolga, slaba podaja, Benc brez dotika, ampak turnover. Spet slaba podaja, Matic ne gleda okoli sebe. In tako je naprej, mogoče za piko, ali je to pika, jaz mislim, da je bil sicer out. Morda ne. Ja, trenutno je skoraj 1-0, gol je veljal, se pravi, modri so zadeli. Blaž se v polnem šprintu pomika na linijo, kjer bo začel svojo prvo točko v D-lajnu na modri ekipi. Anže Pavlič z Pulom, da vidimo, kako se bo to odneslo. Tokrat bo poizkusil z Bekendom, pa da vidimo, čakamo, da bela ekipa dvigne roko in da lahko začnemo z igro. Bela ekipa se še kar pogovarja, ne vem, kaj se dogaja. Očitno neki jaz. Aha, evo, roka je, Anže Pavlič. In šel Pul v kurac, po domače, se opravičujem izrazu. Ampak to je sedaj odlična priložnost za belo ekipo, da pokaže, kako se igra. Blizu, blizu, blizu. In to je 1-1. Neverjetno, 1-1. Aha, Činki se še sprehaja po igrišču, preden bo on prišel do druge strani, bo tudi ponedeljek, časa pa seveda nimamo na pretek. No pa da vidimo sedaj. Jan pravi, da je dober Pulj. Se ne strinjam. Kakšen break podaja. Lepa, lepa. Blizu, blizu. In to je neverjetno podal Andreja Špilerja, ki ga vidite tukaj. Ja. Pomahal nam je v slovo in sedaj gre iz igrišča. Neverjetno. Pa da vidimo sedaj. Sad sem jaz prvi v steklo, ne? Mislim, prvi defender, ne? Je. Pokril sem prvega v steklo, ne? Ja. In jaz sem ostal od spodi, ne? In on je šel po breaku. Jaz sem moram followat, ali je to pik? Samo še nekaj, še enkrat. Ti si bil kje? Recimo. Ti si postavljal, ja? Koga? Tako stek. Ja, ti si prvega ali zadnjega? Pač tisko dela prvi, to pač... Ja, okej, ja, ja. In je on je tam, jaz sem mu bil tako, ne? Ja. Kako je pač to? In on je šel sam po breaku, ne? Ja. Je bil pa že defender, kaj to jaz kličem. Ja. Če kakorkoli ti ne moreš prijeti do svojega igralca, če ti je kdorkoli v napoto, je to pik. In to je slab turnover. Vem, ti je kar začel pihati, moram priznati, da me malo zebe. Ampak Činki bi rekel, živa ti borba. Aj, ne moreš ko breka vrst! Eli, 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 Lidija! Lidija, Lidija! Malo zmerja zadaj, ampak... Zdaj, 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 zdaj
Ja, trijena sa modro ekipo, ki je vidite tukaj. Pulj. Dobar, počasen pulj. Bravo, Činki. In pa Trnovar. Potegni! Ali prva opcija, še enkrat, prva opcija, še enkrat. Vas, štega imaš? O, lep switch. To pa je bil lep switch. O, kakšna podaja. Zelo zanimiva. In slab met. Slaba podaja. Easy catch. Fuk na dolgo. Martinson ta. Rezultat je pa 4-2. 3-2, torej 3-2 za modro ekipo. Martin Problec, jesi slišal? Slab pul, ampak z zelo veliko airtima. Morda bi moral. In pozabil so. Oj! Oj, in zelo slabo. Turnover. Turnover in zelo dober blok. Bravo, Žiga! Tri. Zdaj so podaljšali igrišče, ko sem jaz pršel. Dres mi pusti dol, bom pršel. Si ujel? Ne, tle spoda je mokro. Daj, hitro pizdano, dok so še nisem okri. E, 3-3. Vse smo počeli, mislim, mokre kupačke, tak da. Te dan si krčesel. Ni vse eno. Sem mislil vsu. Presser!
večje. Ja, mička njom. Dobar. Kaj si delali prej? Defense. Defense in defense. Spravi, zdaj defense je dober. Boljš, ja. Teoretično je. Opa! Bela ekipa prišla iz 3-1 na 4-3. Eli se tu neki pači kao kulga, sploh ne, sploh ni. Dobro. Šala, šala. Ful kul. Činki. Pull out of bounds. Pika. In to je break ponovno 5-3 za belo ekipo. Ne vem, če smo se svičali na brez pulov, ali pa je bil... Tri za belo ekipo. Eli pula, ko da je celo igrišče, pizda. Uredi pul sicer, ampak uredi, uredi. Disk na liniji zon tam. Fek. Lep switch, lep switch. Ampak pozabi so na metoda. In to je pika in 4-5 za črno ekipo, oziroma se pravičujem 4-5 za belo ekipo, črna ekipika dala piko. Nisem videl, no, kaj sem hotel reči. To mora činki popred, činki. Aj. Pika. Se pravi, še 4 za bel ekipo. Dej, idi tam v črn North Face, pa mi dej ven rdečo jakno. Sprve je dolga, ne. Lep fake, lepo. Je lep, a je mogoče tudi cona, ne vem, če bi smela biti tudi cona. A, lepo sviča. Čakaj, pridem dol. Jan, skoraj.